Dober večer in lepo pozdravljeni v letošnji zadnji informativni oddaji. Minuli četrtek je bila 7. redna seja Šmarskega občinskega sveta. Uvodoma je župan Rajko Meserko poročal o svojem in delu občinske uprave v času od prejšnje seje. Aktivnosti je bilo veliko, predvsem vezanih na projekte, ki se izvajajo oziroma tiste, na katere se občina pripravlja. Med njimi je največji izgradnja novega vrtca, na katerem se intenzivno dela. Druga točka je bila odlok o ustanovitvi organa skupne občinske uprave občin Dol pri Ljubljani, Litija, Šmartno pri Litiji in po novem še občina Šentrupert v drugem branju. Uvod je imela vodja Helena Kozljevčar, zatem pa so svetniki po krajši razpravi odlok potrdili. Delo so nadaljevali z obravnavo točke odlok o podlagah za odmero komunalnega prispevka za obstoječo komunalno opremo na območju občine Šmartno pri Litiji v prvem branju. Dokument je predstavil Uroš Košir iz podjetja Lokus, ki ga je pripravilo in med drugim povedal, da je temeljni cilj sprejem pravne podlage za obračun komunalnega prispevka za gradnjo na območjih, ki so opremljena z obstoječo komunalno opremo, ter sprejeti pravno podlago za možnosti sklepanja pogodb o opremljanju s potencialnimi investitorji ali odmerjati komunalni prispevek za načrtovano novo komunalno opremo. V uvodu je sledila razprava svetnikov, po njej pa je občinski svet odlok potrdil. Naslednja točka je bila odlok o izvrševanju proračuna občine Šmartno pri Litiji za leto 2020 v prvem branju. Matej Adamič je povedal, da je planiranih prihodkov v višini 6,2 milijona evrov, odhodkov pa za 6,1 milijon. Naštel je najpomembnejše investicije, ki se bodo v prihodnje izvajale. Svetniki pa so v razpravi imeli več predlogov in želja, kaj vse bi bilo v proračun potrebno še dodati. Vsekakor se bodo predlogi obravnavali ter v okviru možnosti upoštevali do drugega branja. Proračun so potrdili. Peta točka je bila obravnava subvencije cene omrežnine odvajanja komunalne odpadne vode. Tanja Kepa Ferlan je dokument predstavila in povedala, da je predlog subvencije v višini 40%, kar pomeni znatno olajšavo za občane, ki so priključeni na centralno kanalizacijo. Občina je zato v proračunu za leto 2020 zagotovila 41 tisoč evrov. Tak sklep so svetniki tudi potrdili. Sledili sta še točki sklep o pridobitvi statusa grajenega javnega dobra lokalnega pomena in pobude in vprašanja svetnikov. Zatem pa je župan Rajko Meserko sejo zaključil. Gradnja mostu čez reko Savo v naselju Sava pri Litiji gre proti koncu. Od začetka del je minilo precej časa, saj so se nenehno pojavljala nepredvidena dela. Most bo tako prvič v vsem času, odkar je bil postavljen, doživel temeljito in korenito obnovo, kar je bistvenega pomena za varno odvijanje prometa, ki ga je na njem precej. Ja, zagotovo je to največji poseg v skoraj da že 85-letni zgodovini Savskega mostu, ki je bil zgrajen leta 1935. Leta. Dejansko do zdaj so bili nedotaknjeni nosilni stebri, ki so se zdaj prvič res statično ojačali. Bila sta res dva najbolj nosilna stebra, zelo močno načeta in te dva sta tudi v rečni strugi. Ostali niso, se pravi, v tistem neposrednem vsakodnevnem rečnem toku. Dobesedno bi lahko rekel, da je reka Sava v teh 85 letih oziroma nekaj manj, ker so bili te stebri potem nekaj kasneje obetonirani, bili skoraj, da bi rekel, razjedeni in je bil ta poseg res nujen. Poleg tega posega je bilo ključno pomembno, da se je tudi statično ojačal nosilni steber, se pravi na območju naselja Sava pri Litiji. In pa skoraj da v celoti so bili tudi zamenjani nosilna konstrukcija lesnega dela mostu in v celoti zamenjani del, se pravi kovinski del, ki je nosil viseči del mostu,
kjer je dejansko presoja kovinskih teh nosilcev bila ugotovljena, da je že tako šibka, da je lahko res nevarna za breko takšno breko obremenitev, kot ga ta most tudi nosi. Poleg tega bo v celoti tudi obnovljena strešna kritina, zravnana povozna površina, tako ter v končni fazi tudi narejena zaščita pred breko hitrejšim, se pravi predvsem hitrejšim, se pravi vplivi vlage, predvsem pa vode in tako naprej, ker to je le lesni objekt. Ampak ne glede na to se mi zdi, da je zelo pomembno, da smo se v zadnjem trenutku lotili tudi tega projekta, ki je zagotovo z finančnega vidika kar težak, približno celoten obseg sredstev je okoli 650 tisoč evrov. Pomembno pa je tudi to, da smo uspeli skoraj za polovico teh sredstev, se pravi 322 tisoč, dobiti sredstev iz Ministrstva za okolje in prostor, kar se mi zdi pa zelo pomembno, da smo s tem delno le razbremenili strošek samega občinskega proračuna. O ponarejenem podpisu na izjavi o kandidaturi na lanskih lokalnih volitvah, ki se je zgodil v litijskem Desusu, je bilo že precej povedanega. Zdaj pa so o tem nečednem dejanju razpravljali tudi litijski občinski svetniki na nedavni seji. Na seji je bil prisoten tudi predsednik Milan Zmrzlak, ki je med drugim povedal. Ko smo imeli to sejo na izvršilnem odboru, seveda smo nekako se dogovorili, da mi pokličemo gospoda Jančarja na sejo, da ga vabimo, ampak predhodno so me pa zadolžili, da jaz z njim govorim in seveda smo se dobila na štiri oči. Jaz smo predstavili tudi pristopno izjavo in mu rečem, a si ti, gospod Jančar, to pristopno izjavo podpisal, rekel, to ni moj podpis. Jaz sem okoli trojka, to me je ponaredil. No, potem gremo naprej, sem rekel, pa vse ne, tale imaš pristopno izjavo, podpiši jo. Ne, ne morem, sem član, mislim, uslužbenec policije, policaj ne sme biti, pa pripadnik oboroženih sil, pa ustavi ne sme biti član stranke. Ker to je tudi stvar, v bistvu, naprej pogodba od delodajalca, policije in seveda njega, ki to mora podpisati, ga zaposlijo, če ni član. In to je seveda on tudi to izjavil. Ne? No, potem smo začeli mi naprej, smo povabili želi začeti Poldeta na sejo. Ker on nekaj časa ni hodil pride na sejo in on sam izjavi, da je z dogovorom z njim, da ne vse dokumente za volitve on podpiše, on bo pa pol podpisal, ker je v tujini. Ko bo prišel nazaj in bo to vse podpisal. Ne vem, ko je. V glavnem on ni nikoli te izjave, mislim, te pristopne izjave podpisal in meni je tudi izjavil, da ne bo nikdar član stranke, ker ne more zaradi službe in seveda in tudi ne bo to podpisal in tudi naš član ne bo. In sklep bi mogel občinski svet s temi ugotovitvami tudi upoštevati in seveda njega razrešiti mandata in, imenovati, posredovati recimo ta sklep občinske volilni komisiji, ki pregleda, kateri kandidat od tistih štirih, petih je bilo gor, je naslednji, ki bi na domestu gospoda Jančarja za občinskega svetnika. Občinski svetnik Miha Jančar je med tem že zapustil svetniško skupino Desusa in bo odslej svoje delo opravljal kot nepovezani svetnik, na seji pa je izjavil. Potem se je pa zgodil tist oktober, ki ga je gospod predsednik tudi navedel. Zadnji dnevi pred volitvami, jaz sem bil v Nemčiji, dobil sem telefonski klic od gospoda Žnidaršiča, je rekel, prav manjka nam na naši listi, ti si prepoznavan v lokalnem okolju, bi kandidiral pri nas na stranki. Se rekel je, ki tazga je prav, ne, sam če boš kandidiral. Ne. Se rekel, pa lah, istinu, pa lah. Ne. In zadeva je sledila temu, da je pač mogel nekje dobiti podatke, niti jaz jih nisem dajal, ker sem bil tujini, dejansko sem se sam toliko, da sem se javil, in je to pri moji materi dejansko sam preveril te podatke. V času, ko so dal vse skupaj kandidaturo, me tudi še ni bilo tle. Zgodilo se je to, da sem z občine dobil klic,
da ne dva podatka manjkata na kandidaturi, o poklicu in izobrazbi. Se pravi, nekdo je preveril, če sem jaz res to izjavo podal, da bom kandidiral na volitvah. Ko sem videl, da se je lista oblikovala, sem si rekel sam pri sebi, ja, dober, bom prinesel kakšen glas stranki, na četrto mesto so me postavili, tak nimajo namena, da sem jaz izvoljen pri celi stvari. Ne? Sem pač eden, ki popolnjujem listo, da jih bo teh pet. Drugega, ni bilo debate. Pa so se zgodile po volitve. Na volitvah sem dobil po preferenčne glasove in z četrtega mesta iz stranke sem bil izvoljen ta občinski svet. Dobil sem več glasov kot kolega Kozlevčar, v bistvu na večji volilni enoti, preferenčnih, s katerim so ljudje se odločili, da jaz to, kar sem delal prej, nisem bil član občinskega sveta, počnem naprej in probam zagovarjati tudi v občinskem svetu. Podal sem pač odstopno izjavo, bom zaključil iz stranke v vestu župana, da bom nadaljeval kot samostojni svetnik. Gospodu predsedniku občinskega odbora sem vedno povedal, da če potrebuje pomoč, karkoli ne se obrne name, da bom vedno pripravljen pri te stvari nekako pomagati pri zagovarjanju ciljev. Nažalost pa pri te količini svetnikov oziroma glasov, ki sem jih dobil, bi bilo nehigienično od mene, tudi ljudi, ki so me podprli, da rečem, zdaj pa zato, ker je v svetniški skupini prišel, oziroma pardon, v občinskem odboru prišel do napake, ker so sprejemali vloge, da bom pa jaz zdaj pa odstopil. Po obravnavi je občinski svet sprejel sklep, da naj o tem nenavadnem primeru, ki se do sedaj v Sloveniji še ni zgodil, odločajo inštitucije, ki so za to pooblaščene. Zimski čas je obdobje, kateremu kmetijsko-svetovalne službe namenjajo posebno pozornost in organizirajo različne oblike izobraževanj, delavnic in svetovanj. Poleg teh dejavnosti pa potekajo tudi razpisi, namenjeni tistim, ki se ukvarjajo s kmetijstvom. Trenutno sedaj poteka razpis za male kmetije. Kmetijsko ministrstvo je v mesecu novembru objavilo 20-milijonski razpis za podukrep 6.3 iz programa za razvoj podeželja 2014-2020, ki je namenjen ohranjanju in razvoju malih kmetij. Na razpis se lahko prijavijo male kmetije, ki redijo govedo, kopitarje, drobnico in jelenjad, ter se nahajajo na območjih z omejenimi oziroma težjimi pogoji za kmetovanje OMD, denimo v hribih in gorah. Denarja je za 4000 malih kmetij, saj vsaka dobi 5000 evrov nepovratnih sredstev. Samo enkrat v programskem obdobju 2014-2020 lahko taka mala kmetija dobi to podporo, zato se na ta novi razpis ne morejo prijaviti male kmetije, ki so na prvem takšnem razpisu iz leta 2017 že pridobile sredstva. Podporo bo Agencija za kmetijske trge in razvoj podeželja izplačala v dveh obrokih. Prvih 70% dodeljenih sredstev bodo izplačali po prejemu odločbe o pravici do sredstev, preostalih 30% pa po pravilni izvedbi aktivnosti iz poslovnega načrta. Zahteve za izplačilo drugega obroka bodo male kmetije vlagale v letu 2023. Pogoji tega razpisa so blažji kot pred dvema letoma, saj so v primerjavi s prvim razpisom za podukrep 6.3 iz leta 2017 na novem razpisu znižali vstopne pogoje glede primerljivih kmetijskih površin, glav velikih živali in minimalne obtežbe s travojedimi živalmi. Z novim razpisom tako podpirajo kmetijska gospodarstva, ki so tudi za slovenske razmere majhna, poudarjajo na kmetijskem ministrstvu. Podporo bo Agencija za kmetijske trge in razvoj podeželja odobrila majhnim kmetijam, ki pa izpolnjujejo naslednje pogoje. Po podatkih iz zbirne vloge za leto 2019 upravljajo najmanj 1,5 hektarja in manj kot 6 hektarjev primerljivih kmetijskih površin. Po podatkih iz evidence rejnih živali za leto 2019 pa redijo vsaj 1,5 in manj kot 15 glav velike živine. Zagotavljajo obtežbo s travojedimi živalmi v obsegu 0,5 gvž na hektar trajnega travinja. Kmetijsko gospodarstvo mora biti razvrščeno v OMD območje. Vlogi na javni razpis je treba priložiti 3-letni poslovni načrt, v katerem mora vsaj en cilj prispevati k gospodarskemu razvoju kmetije ali k doseganju horizontalnih ciljev, se pravi okolje, inovacije, podnebne spremembe. In da kmetijskemu gospodarstvu še ni bila dodeljena podpora iz naslova tega podukrepa v prvem javnem razpisu.
in kakšne obveznosti čakajo male kmetije, ki bodo dobile teh 5000 evrov podpore, še to na kratko. Cilje iz poslovnega načrta morajo seveda izpolniti najpozneje v 36 mesecih po izdani odločbi. Z aktivnostmi iz poslovnega načrta mora začeti kmetija najkasneje 9 mesecev po izdaji odločbe. Do vložitve zahtevka za izplačilo drugega obroka podpore ne sme zmanjšati obsega primerljivih kmetijskih površin za več kot 10%, pri čemer obseg teh površin ne sme biti manjši od 1,5 hektarja PKP, kar je vstopna površina. Do koledarskega leta pred vložitvijo zahtevka za izplačilo drugega obroka podpore, se pravi 2022, mora zagotavljati kmetija povprečno letno obtežbo s travojedimi živalmi v obsegu vsaj 0,5 gvž na hektar trajnega travinja, pri čemer povprečni letni skupni obseg gvž ne sme biti manjši od 1,5 gvž. Vsako leto, vključno z letom, v katerem odda zahtevek za izplačilo drugega obroka podpore, pa mora kmetija oddati zbirno vlogo za neposredna plačila. Toliko na kratko o razpisu, sicer pa je oddaja vlog možna od 16. decembra do vključno 13. februarja 2020. Vnos podatkov bo potekal elektronsko, vloga pa mora biti podpisana z varnim elektronskim podpisom s kvalificiranim potrdilom. Torej pri tej vlogi ni predvidenih nobenih dokazil v fizični obliki. Vse ostale informacije in izračun točk za posamezne kmetije lahko seveda dobite pri nas na Kmetijski svetovalni službi, seveda pa po dogovoru za vas lahko pripravimo tudi vlogo in jo oddamo. Lepo vabljeni k sodelovanju. Spoštovani, da bi prazniki minili varno in prijetno, predvsem pa brez nepotrebnih poškodb, vas tudi letos pozivamo k varni in uvidevni uporabi pirotehnike. Neprimerna uporaba pirotehničnih izdelkov je praktično problem vseh nas. Zato vse starše, skrbnike, učitelje in vzgojitelje opozarjamo na nevarnosti in možne posledice, še zlasti pa je pomembno, da se ljudje začnejo zavedati posledic nepravilne uporabe pirotehničnih izdelkov in ravnati v smeri čim večje splošne varnosti. Prodaja ognjemetnih izdelkov kategorije F1, katerih glavni učinek je pok, je fizičnim osebam dovoljena le med 19. in 31. decembrom, njihova uporaba pa je dovoljena le med 26. decembrom in vključno 1. januarjem. Vsem občanom, predvsem pa staršem otrok, svetujemo, da se nakupu pirotehničnih izdelkov raje izognejo, saj bodo le na tak način zagotovili varnost sebi in vsem v njihovi bližini. Če pa se nakupu pirotehničnih izdelkov nikakor ne morete izogniti, pa poskrbite, da jih boste uporabljali čim bolj varno in s polno mero odgovornosti. Vse, ki bi kljub drugačnim pozivom vseeno kupovali ali uporabljali ognjemetne izdelke kategorije F1, pa pozivamo, da z zgledom pripomorete k preprečevanju neželenih posledic. Pirotehniko uporabljajte v skladu z navodili proizvajalca, uporaba pa naj bo čim manj moteča za okolico. Pomembno vlogo imate tudi starši, ki s svojim obnašanjem in odnosom do pirotehničnih izdelkov vplivate na zavest in obnašanje otrok. Policisti policijske postaje Litija vam želimo srečno in uspešno leto 2020. Spoštovane občanke, spoštovani občani. Zaključujemo leto 2019. Zagotovo je bilo dinamično in pred nami je bilo mnogo izzivov. Veliko smo postorili z skupnimi močmi. Zato se vam iskreno zahvaljujem. V letu, ki prihaja, letu 2020, pa vam, spoštovane občanke in občani, želim obilo osebnega zdravja, sreče, zadovoljstva in dobrega sodelovanja. Spoštovane občanke, spoštovani občani občine Šmartno pri Litiji. Obrača se novo poglavje. Iskreno in veselo praznovanje ga bo zagotovilo. Za nami je leto,
ki so ga zaznamovali številni dogodki in nekateri od njih bodo zagotovo ostali v trajnem spominu. Z veseljem pa vstopamo v novo leto, ki naj bo srečno, zdravo in za vse uspešno. Srečno! Javni zavod za kulturo, mladino in šport Litija in občina Litija vabita na prednovoletno zabavo v mestu, ki bo v ponedeljek 30. decembra ob 20. uri na parkirišču pred občinsko stavbo. Nastopili bodo Mambo Kings in Doc Rock z vrhunsko izvedbo nekdanjih uspešnic z področja nekdanje Jugoslavije. Na silvestrski večer pa ste vabljeni na veliko silvestrovanje z Modrijani, DJ Bucijem in ansamblom Zavriskej. Naj bo skok v novo leto 2020 vesel, nepozaben in enkraten. Toliko iz letošnje zadnje informativne oddaje. Lepa silvestrovanja in srečno novo leto vam želim.